Jaz sem kar utrujena, ko pridem z dela in se mi zdi, mogoče tisto me da ko eno kafe, ne. Si začneš lahat, potem se že sam sebe ujameš kakšenkrat v kakšne take zanke, da... Je prav drugače, ko si rekla, ko si bila mlada, si lahko vse delala, zdaj pa... Se so še zmero mlada, ne? Mislim, ja, mlajš, no, tako, ja, Kot veste, je naše poslanstvo na podcastu Benesere spodbujati dobro počutje in zdravje. Zato vam z veseljem predstavljamo našega novega partnerja, Varuha zdravja, Vzajemno zavarovalnico. Zdravje veliko krat cenimo še toliko bolj, ko smo bolani ali poškodovani. Prav zato je dostop do zdravstvenih storitev ključnega pomena. Pri Varuhu zdravja Vzajemni so ustvarili zavarovanje zdravstvena polica, s katerim je dostop do zdravnika iz mreže Varuha zdravja mogoče v nekaj urah oziroma še v istem dnevu. Dodatno zdravstveno zavarovanje zdravstvena polica je namenjeno vsem starostnim skupinam, saj se vam lahko včlanijo osebe od rojstva pa do 100. leta starosti. Zdravstvena polica omogoča hiter in enostaven dostop do vrhunskih zdravstvenih storitev v mreži izvajalcev zdravstvenih storitev, ki vključuje več kot 170 uglednih domačih in tujih zdravstvenih ustanov in izvajalcev. Z zavarovanjem zdravstvena polica boste za specialistično obravnavo ali poseg v primeru prostega termina na vrsti že v nekaj urah oziroma še v istem dnevu. Izberete lahko med različnimi paketi, ki vključujejo specialistične in diagnostične preiskave, brezplačno asistenco zavarovalnice, storitev doktor posvet za posvet z zdravnikom kadarkoli in kjerkoli ste, ter ambulantno rehabilitacijo. Poskrbite za svoje zdravje in se izognite dolgotrajnemu čakanju na zdravstvene storitve. Obiščite spletno stran vzajemna.si in si priskrbite svoj paket zdravstvene police še danes. Več informacij o zdravstveni polici Varuha zdravja si lahko preberete na povezavi v opisu te podcast epizode. Sedaj pa na podcast z Anjo Suska. Ana, še en ček, vse dela. Dela, ok, dobro. Ja, tako da, ko smo govorili, Anja, lepo pozdravljena. Še, ja. Imaš to, ko se reče, to temu priložnost oziroma čast, da si prva v otvoritveni gost. Tako da, ja, v novem studiju, tako da malo še se usklajujemo, ne vemo točno kako bo še, ampak ja, tako sem te povabil, ko imaš ful zanimivo zgodbo, ful sem je tako inspiratorna, za reč, navdihujoča. In sem se mislil začeti pri tebi, včeraj, ko sem delal malo, sem malo razmišljal, če bi govorili in tako, nisem vedel, da si naredila tudi TikTok pred leti. Ja, točno. In mi je bilo ful zanimivo, lahko začnemo kar tam ta življenje iz okvirja. Kako si začela s tem se ukvarjati, ko se ukvarjaš zdaj. Tako da lahko malo poveš tu zgodbo. Ja, v bistvu, ko sem še študirala na faksu in tu sem, že prej sem ful spremljala te youtuberje in tako. Tako da potem bila sem na gimnaziji gledališki, tako da igra, nastopanje in tu mi je bilo zmerom všeč. Pa potem ta YouTube scena in pa se je vse prepletlo s tem zdravim načinom življenja, telovadbo in tem stvarem. In sem rekla, bom probala tudi jaz se začela snemati YouTube video posnetke na temo bolj zdravja na začetku in teh stvari, recepti in to. In počasi, takrat sem bila ena izmed prvih vlogerjev, lahko rečemo v Sloveniji, ker to je bilo 10 let nazaj. A, toliko že? Ja, ja. 10 let nazaj, takrat ni bilo še toliko influencerjev v pri nas. Instagram se je komu takrat nekako lotu, ne? In to. In ja, takrat sem začela s temi recepti, potem sem šla na neke izzive, na dnevne vloge in počasi so me začeli vabiti na različne te evente, tudi na ta vajdušno TED Talk. Ja, ker takrat v bistvu, kaj sem že govorila, neko zgodbo sem imela, se spomnim, v bistvu, kako sem dala takrat odpoved v redni službi in sem potem sama začela se bolj ukvarjati s tem prav videoposnetki, YouTube-om in pa z vodenjem vadb. Takrat sem imela tudi neke te spletne programe, kakor imajo zdaj te punce, Patricija Pangršič in te. Takrat sem imela jaz eno knjižico, ker si dobil recepte, ker si dobil vadbo in tako in sem začela s tem in sem dala odpoved, se reka, probamo.
tako. In pa sem prišla na te toke. Ja, meni je bilo ful dobro, ker si pa začela nekako je treba narediti včasih skoku neznano, ja. Ne? Pa mi je ostalo tisto, da moraš biti pristen sebi, ne? Kar se mi zdi, da ja. Danes še bolj pomembno. Ne? In to se prav vidi pri tebi, ko ustvariš vsebina, da si pristna. Ne? Ma ja, ker v bistvu se mi zdi, da potem se ljudje hitro bolj isto vetijo s tabo, ne? Najdejo neko pristnost, neko, lej, se ta je tudi navaden človek, recimo. Ja. Vem, če fejkaš, te hitro pohruntajo. Ne? Mm. Če se, mislim, pretvarjaš oziroma si začneš lahat, pa se že sam sebe ujameš kakšenkrat v kakšne take zanke, da ne vem, ne moraš ti snemati vsak dan sebe v vlogih in neki se pretvarjati. Fake, ne? Ja, ker je zelo težko, no, res je težko. Razen, če na vsak dan narediš kuliso in odpreš kamero, tisto je drugo. Ma zdaj, da vsak dan svoje življenje realno ne moreš. Ne? S kaj si se pa takrat odločila plus za YouTube? Ma kaj takrat, YouTube, ko sem rekla, sem spremljala ful youtuberjev in so bili te daljši videoposnetki drugih platform, Facebook je bil še takrat. Ja. Takrat so se odpirali te Facebook page. In v bistvu sem odprla ta Facebook page in potem YouTube kanal, nekaj take, je bilo lahko, istočasno. No. In potem so bili te videoposnetki daljši, kratkih videoposnetkov takrat še sploh ni bilo. Dejansko teh TikTokov, minutnih videoposnetkov na Instagramu, teha ni bilo, ne. Tako da, ampak še zmeram, kljub temu, da zdaj YouTube ne ustvarjam več in delam samo na Instagramu, mi je še zmeram YouTube res en tak stvar, ki rada pogledam. Rajši kot kakšno nadaljevanko ali pa film, si odprem in pogledam YouTube 30-minutni video, bolj uživam. Ne vem, najdem neke vsebine, ki me bolj zanimajo, bolj specifične. Ker na Instagramu ne moreš tako spoznati človeka v eni minuti, kakor tam, kad gledaš pol ure. Ja, to je prav nek drugi medij, ne? Tudi meni je bolj všeč tako gledati neke daljše YouTube, ker se mi zdi, da se bolj poistovetiš z osebo. Ja. V bistvu na Instagramu je dosti, je pač tista minuta in tisto fajn zrežirano, zgleda oni dan v mojem življenju, full fancy, ma če pogledaš dan v mojem življenju na YouTubeu, ti da dosti, mislim, se da več razložiti, se da več ustaviti in tako, ne vem, mi je bolj všeč, ja. Kupa, da si se odločila pole za tu pot, se pravi zdravo življenje, vadbe in to, a si imela že, vredno si že imela prej, ti je bilo tebi všeč to in pole se odločila naprej. Ko otrok sem bila zelo slaba v teh športah. Nisem bila v nad boljši v razrede kalaufa, sem bila tam slabši, zmero sem bila tam slabši. Ja, ne bi rekel, ne? Ja, sem bila v bistvu najbolj majhna, kakor še zmero sem, ma nisem bila tako dobra v tem in sem zmero malo zaostajala. Sem pa bila aktivna, sem plesala, sem bila zmeraj športno tako se udejstvovala, malo bolj v plesu. In potem, nekako, ko sem končala s temi plesni, pri 16 letih, sem začela hoditi z mojo mamo na aerobiko in mi je bilo ful všeč in sem brskala po YouTubeu za temi videoposnetki zdravo način življenja, kaj ješ v enem dnevi in te stvari in tu me je ful zmeraj zanimalo, kakšna naravna kozmetika sem gledala in tu. In potem sem v srednji šoli dobila tudi fanta, ki se je s tem ukvarjal s fitnessom in začela sem kot študentka delati na recepciji v fitnessu in poste tu me je kar posrkalo, pa sem začela delati te licence za trenerje, za vadbe, za fitness in to. In sem nekako potem, ko sem končala študij, se tudi pač v fitness centru zaposlila. In sem potem bila tam, sem delala enih 7 let, skupaj študentskimi leti. No. In tisti čas, v bistvu, ko sem bila v tem, prav tako na ful, sem bila ful fokusirana na treninge, na to, kaj jem. V bistvu, cel svet se nam je takrat vrtil okrog teha. Ne? Poznamo to, ja. Ker takrat sem bila v tem, nisem imel nobenih drugih obveznosti, si bil v bistvu, sem začela lih na novo živeti sama, ali niti nisem bila še sama živela, lahko sem živela pri starših. In mi smo prišli delati, smo razmišljali, kaj bomo jeli za kosilo, kako bomo trenirali, in to je bilo to, si imel ful cajta za počitek, mislim, takrat se ti lahko ni zdelo, ma si ga imel. In je bil, ja, vsi smo govorili o tem, prijatelji, pač sodelavci, ki smo delali, in je bil ta naš mehurček, ki si bil. In kadar je prišla neka stranka, ki je zdaj normalen človek, bi lahko rekli, in nisi razumel, kakor
kako pač nimaš časa za trening, ali pa kako ti narata jaz, ali kako si utrujen. Ne, takrat je bilo malo težje razumeti te navadne ljudi. Ne, tako. In, ja, in s tem sem, no, ko sem me vprašal, da sem prišla do tega, potem sem delala enih 7 let redno v fitness centru, potem sem se odločila, da grem, da pustim službo, začnem z YouTubeom in z mojimi temi knjižici v online programi. In potem sem odprla tudi svoj studio v Novi Hodici, ki sem imela kratek čas. Zaradi tega, ker potem je prišla korona in sem zanosila in pole sem pač rekla in dobila službo na radio. Tako. Ja. Ja. Kje se recimo v tistem cajtu, ki si vedela, ki si začela s tem ukvarjati, kaj je bilo največji problem za stranke? Se pravi, prej si omenila, ni časa, ni energije. Kako si pole pomagala tem ljudem, da so prišli do več tega? Ma, v bistvu, malo, jaz takrat sem bila zelo mlada, ne, tako da nekih nasvetov sem dajala lahko bolj isto starim, ko sem jaz. Zdaj, te starejše hospe, ki so hodile, so tudi rade zaradi te energije, ki smo jo imeli, ki sem jo dajala na treningih in to. Pa tudi, kadar sem tam delala, sem še zmeram sem tela dodati nekaj več tem treningom. Zmeram sem organizirala potem zdravo še kakšno druženja, da so se ljudje našli, da smo se pogovarjali, tudi povezali z drugimi strankami in so hodili zaradi te mogoče dodane vrednosti. Jaz sem dosti krat organizirala kakšne te tudi challenge, da smo skupaj, ne vem, imeli delavnice prehrane, smo povabili kakšnega dietetika, malo na drugačen način, ker potem se mi zdi, da rata neka skupnost, mogoče malo bolj se motiviraš in, ne vem, spovlečeš noter ljudi. Ja, ja. Se tu se mi zdi, da je res, ne, kaj, zdaj, ko vidiš te velike, ki si preomenila, Patriča, Pangešic, Petra Parovel, vse imajo, se mi zdi, velik skupnost in potem ljudje radi so del skupnosti. Ne. In potem tisto jih potehne, znajo še boljš narediti, se boljš počutijo, so bolj motivirani. Si, dajo tudi med sabo si malo dajo neke, si dajo neke izkušnje, kako ti gre tebe, se malo pojočejo med sabo, po domače povedano, in tako. In malo smeha je in pridejo radi, tako. Ja. Mislim, saj te, ki niso tako, so pa druge stranke, ki so pa individualisti in pridejo na trening in čejo biti sami, ne. To so, jaz sem zmerala, da delala to v skupinah, no. Ja, tako, ja. Ja, ful se razlikujejo med sabo. Jaz tudi rad treniram bolj sam, ne, ma vem, da nekateri kateri se nas pravijo v fitness, ne, če nimajo nekega gym partnerja, pa gym buddyja, ne, ker pole tisti je tudi ti, ko se reče, si pole tudi accountability, ne, se pravi, si zaradi nje, veš, o petih smo zmenjeni, tako, greš v fitness. Tako, ja, te pokliče, kaj z enom moš li, enkrat ti, enkrat on, te, ne, spravi. Tako, ja. Tu, ma, če ne drugače, zdaj vidim, no, da mogoče se razlikuje tudi trening v letah, bi lahko rekli. Nekoč takrat, kadar smo bili še prav v tem in smo lahko trenirali, ko si mlad, imaš moč, pri 20-ih pač moč. Drugače telo reagira. Zdaj, ko sem bolj stara, ko se bolj stara, pač, ko imam otroka, ko imam službo, ko nima veze s fitnessom, prijaš včasih malo bolj utrujen in vidim, da bolj znam poslušati svoje telo in se moram bolj ustaviti, pač nimaš toliko časa in ne zmoraš toliko. Ker če bi zdaj trenirala toliko kot prej, bi me pojedlo, po domače povedano, v bistvu bi se izčrpala, no. Tako da zdaj treniram dosti manj, ne, in tak pač. Ja, ker tu sem te tudi tako vprašati, kako ohranjaš to ravnotežje, ne, se pravi, jutranja služba na radio tu, pa še mama doma, partnerski odnosi, ne. Je prav drugačne, ko si rekla, ko si bila mlada, si lahko vse delala, zdaj pa je prav druga. Se sem še zmeram mlada, ne. Mislim, ja, mlajš, no, tako, ja, prosto. Ma ne, zdaj tako je. Jaz imam še zmeram enkrat na teden, sem rekla, imam vadbe, pač imam skupino. Se reka, enkrat po teden si dam, zaradi tega, ker mi je to všeč, rada sem toliko cajta vlahala tudi znanje v to in bom imela. Zdaj, nočem se zavezati več, zato ker vem, da pole moram biti zmeren tam. Trener pač ne mora zdaj, danes ne moram, kaj je otrok z bolu. Mislim, sej, ko še enkrat pride tudi do tega, ampak moraš biti reden. In jaz si lahko privoščim trenutno, zaradi tega, ker delam na radio 8 ur, plus Instagram, sodelovanja, tisto imam na ful. Enkrat na teden, da res grem tja in sem za ljudi tam. Potem, če pade še trening zase, da sem, kadar imam cajt, da grem, je super. Ma enkrat na teden, da pač ohranjam tu, no, tu voditeljsko, trenersko vlogo, no. In, ja,
tako, jaz ostanem ful zgoda zjutraj, 15 do 5, in potem moram tudi zgoda spat, se pravi, ob 8 grem spat. In kar grem iskati majhno, pole sem malo z njo, kaj treba skuhati večerjo, včasih je bilo lahko si naredil nekaj na hitro, sej še zmerom naredim, ampak fajn mi je, da imamo nekaj dobrega skuhanja, tako da veliko zdaj vlagam v to kuhanje, družinsko kuhanje, ne, za familijo, ker se mi zdi, to je pač neka zdrava baza. In ja, in pole si pa vzamem tudi čas zase, da grem na trening. Včasih mame rečejo, ne morem, nimam cajta, sem utrujena, verjamem, da si utrujen, samo včasih ne vem, kje je tista meja, ali je zdaj izgovor, da rajši gledamo eno uro pole neke serije, ali bi lahko v tisti eni uri lahko naredil neki, mahar reš nekam hoditi, se ni treba, da na mrtvo treniraš, ne? Nekaj pač, da vložiš v sebe, ne? In tudi jaz včasih se rečem, kaj zdaj se znamo zgovarjam, da sem trudna, ali grem nekaj narediti, ne? Ali res rabim ta počitek, ne? Kakšen dan ga pač res rabim. Ja, ker to je težko prepoznati, ne? Ja. Ali si dejansko utrujen in rabiš počitek, ali si ti samo ne da, ja. Ne? Ker je podoben feeling ja, včasih, ja, ne? Ja, ja, res, ja. In pole se rečem, ne, zdaj, vem, včasih se moram staviti, zdaj je too much, da si naložila preveč, zdaj ni treba, da greš trenirati, ne? Ne bo preveč. Ka pole telo nas mora in pole, kar jaz vidim, kadar sem dan preveč in se ne ustavim, kar zbolim, mislim, okay. Ne, moram potrkati, ne, ma kar kakšen prehlad in to, mi zdi, da... A je to pa leti znak, ki ti... Ja, kakšen krat preveč, ne, je, pojdi si znak, da me prav ubije, ko me stori biti doma, zdaj pa moraš biti doma in počivaj. Tako da ja, včasih, ne vem, kdaj, ne, ma se sprav... Zelo dobro se mi zdi, da se poslušam. No. Ja, se tudi probam. Proces mi zdi učenja. Ja. Počas provaš, vidiš, ok, zdaj bi mogel, danes sem nekaj naredil, ja. Verjetno bi mogla biti lih kontra in to je tist proces, ki se mi zdi, se učiš pole. Ne. Ja, ma tudi se mi zdi, da z letami več, ko se ukvarjaš sam sabo in s temi vadba, mislim, da vlahaš v sebe, v zdravje, v vadbo in to, se mi zdi, da bolj znaš tvoje telo poslušati. Ker se bolj zavedaš lastnega telesa. Z vadbo se naučiš poslušati se, ne vem, bolj čutiti določene mišične skupine, bolj znati aktivirati, mislim, že pri, ne vem, pri porodu mogoče, kaj moraš sprostiti, kaj ne, kje je kakšen kost, ne. Tako se mi zdi, da se naučiš sam sebe kontrolirati in se poslušati. No. Ja. Ma se moraš ukvarjati sam sabo. Ne preveč, ne? Ja. Ma je fajn, da se. Ja, ja, je fajn, ja, da ker če se preveč ukvarjaš, pole zapadaš v lastne misli. Tako, in pole je, ne, tisto ne, pa ni zdravo, ne, ja. Tako je. Ker zanjo ravno kar govoriva o tem, kako ohranjati dobro energijo v življenju, je eden izmed najboljših načinov za več dobrega počutja zagotovo gibanje in fizična aktivnost. Ker se pri varuhu zdravja Vzajemni zavedajo, kako pomembna sta gibanje in prosti čas, so pripravili posebno nagradno igro, ki spodbuja rekreacijo v vsaki obliki. Do nedelje 9. junija lahko sodelujete v nagradni igri Zdravi na vsakem koraku in se potegujete za izjemne nagrade, s katerimi boste poskrbeli za svoje zdravje. Osvojite lahko celovitno analizo zdravja v vrednosti več kot 500 evrov, 4 obiske fizioterapije v mreži izvajalcev varuha zdravja ali pregled pri specialistu po izbiri v mreži izvajalcev varuha zdravja Vzajemne. Preberite si več o nagradni igri in v njej sodelujte na povezavi v opisu te podcast epizode. Sedaj pa nazaj na pogovor z Anjo Suska. Tako je zanimivo. Prej si omenila tudi družinsko kuhanje. Ja, ja. Da bi se malo ostavil pri temu, kako doma se pravi organiziraš te družinske kosila, večerja, kaj aha. Pomeni to družinsko kuhanje? Kako na zato... ja, čem bi boljša v tem? Okay. To je moj cilj. Ampak tako, itak zjutro jaz meni doma, kaj hrem, se pravi otroka naštima moj partner, oziroma mož, in potem za kosilo jemo vsak na svojem koncu. Jaz si pripravim za v službo, za sabo, ponavadi si pripravim en dan zvečer prej,
če je kaj, kar je možo ured, pripravim še njemu. Ampak je tako, da ponavadi ta kosila so malo bolj ta fit kosila, ki sem si jih pripravila tudi že prej, se pravi nekaj bolj kakšna ta tortilja, noter dam tunu, naredim, ne, tako bolj taka na hitro, ampak še zmeram zdrava, solate in tu po mojemu napašajo preveč solate, tako da kaj solata jem sama. Mineštre tudi, pač ne sem sabo in probam zvečer. Kakšenkrat skuham tudi že zjutro. Se pravi, jaz ostanem 15 do 5, ma je hitro, kaj dam v ta cvrtnik na zrak, oni losos recimo, zdraven naredim riž, dam noter, grem se naštimat, vzamem ven, dam kozico in nesem. Ne? Tako da ti vzame 5 minut, kar, če narediš nekaj na hitro, ne govorim zdaj, da kuhaš, ne vem kaj. Ja, kaj si enkrat dobiš nek sistem, ja. Ne, je ful lažje, samo nekdo ti more ali razložiti, ja. Ali pa se naučiš nekaj sistema. Ne. Ja. Se ti fit obroki oziroma fit ja. Hrana ni tako težka, samo ne. Sistem moraš dobiti. Moraš si, una navadna domača tradicionalna kuhinja je dosti bolj zakomplicirana, ker pač je dolgotrajno, ima tu losos in riš, narediš takoj. Ne. In pa si tu nesem v službo in tamičke naj tako v vrtci in moj mož v službi, poka prijemo domov, prva leta majhna je malcu, provam, da bi jedla kaj uro in dam tam, on ima ful rada, da moče če lepo vremo, da gremo jaz na klopcu, kam na kakšna je hrala, yeah. To ima ful rada zdaj in ne sem sabo kaj iz sadneha in kakšno mrendincu tudi, kaj sladkega takrat nesem in potu pojemo nekje zune ali pa doma. Bom odvisna od vremena, od letnega časa in vse. In potem jemo večero dokaj zgodaj, peta in pol, šesta, ker jaz ne zdržim, ker pač zostane zgoda, jem ponavadi kosilo že v enajsti. In takrat probam narediti za vseh, da jemo skupaj večerjo. No. Takrat pa jemo skupaj večerjo. In zdaj za večerjo te dolgotrajno, nimaš dosti cajta. Ne, včasih moja nona je imela ful več časa za kuhat. Je celo dopoldne, kaj je bila doma, je lahko naredila za opoldne filane paprike, jotu, ne. Zdaj pač priješ domov ob 4-5 iz tistega vrca, kar nemo še najhrala in je že večerja. In probam nekaj pač narediti topleha za celo družino, kakšenkrat mi vzame več, kakšenkrat pa jemo tudi samo kakšne jajca in tako, ne, nekaj na hitro. Odvisno. Ja, ker smo zdi, otroci rabijo malo raznolikosti, ja, ja, to so neki okus in to smo zdi, da je pole malo izziv, zdrava ja, prehrana ja. In ja, je res, je res. Narediti jim zanimivo, ne? Kaj njim dati samo riš in losos, ne? Mislim, sej bi pojedli samo tako, moraš malo narediti bolj zanimivo, ja. Kako recimo ti si tako kreativna pri večerjah? Ma, ne moram se hvaliti, nisem tako ful mislim, kreativna. Probam, vem, kaj mi je všeč okay. In probam mogoče, če ne imamo kakšne palačinke, da probam še kakšno zdravo opcijo, čeprav pole na konci je Nutella tista, ki zmaha, ne, ma probam še kakšno skuto dati zdraven in tako, ne, ali pa ne vem, zmeram naredim malo bolj zdravo opcijo. Malo bolj fit opcijo, ja. Ne. Probam narediti, malo prilahoditi za tebe, no. Tako. Ja, se tu je že dosti krat ful, ne, pač, da namesto, ja. Ne vem, zraven, če imaš recimo, ne vem, čokolešnik za zajtr, da ja, zame še ja. Malo beljakovin in tako, je že tako malo ja. Bolj zdravo. Aj pa tisti čokolešnik, če kupiš ja. Kakšneha, kaj zdaj dobiš milijon teh opcij, ki so zdrave opcije, čokolinota, ne, ja, ja. I, je tudi, ne. Samo pole pride kakšna nona, ki predstavi ono ta drugo opcijo, razumeš, kaj je ful bolj fina in pa ti poruši sistem. Ne? Pa tako, probam, no, probam se, probam potruditi, no, tako. Ja. Prej sem imela že parkrat delo na radiju tu. Ja. Koliko ti je tisto šiftalo življenje? Se pravi, prej si bila bolj v vadbah, se pravi, osebna trenerka in pole kar naenkrat začela delati na radiju tu. Verjetno je bil največji izziv zjutraj vstajati in biti tako zjutro aktivna? Ali ma, tako? Ma tudi že prej sem, kdaj, sem nisem vstala tako kasno, ne, samo takrat mogoče prvi mesec je bilo res to izziv, predvsem pa tudi zaradi tega, ker je prišlo vse skupaj, vstajanje zjutro in neka nova služba, ki je kar stresno, ker ti v bistvu nastopaš tam pred, ne vem, ljudmi, nikoli nisem prej tega delala, nisem vedela tega procesa in je bilo vse na novo, so delavci novi,
novo vse. In takrat je bilo kar precej stresno, ja. Ampak sem hitro prišla noter s tem urnikom, tudi zdaj, včasih za poleti, imam kakšen mest fraj in potem vstajam bolj kasno. In ko prijem nazaj, mi ni panike, ker zdaj že vem proces. Ampak vedno je ključno pri temu, da grem zgodaj spat. Ker ne moreš ne funkcionirati, tudi drugi sodelovci so mogoče kdaj probali, da so hodili ob 10, 11 in pa so ostali in jih je malo sesulo. Se pravi, ti moraš imeti urnik toliko ur spanja, da se človek odpočije. Jaz pač 8, zdaj je zelo, zelo težko poleti to delati, ker te ta ura ne spravi spat, ker se ti zdi, ko je fajn, se je še dan. Ja, svetlo zuni do 10 ura skor. Ne? Ja, ma, če ne, prijem uničena. In tu, da pač ti pripraviš stvari prejšnji dan, ker se mi zdi, da potem zjutro porabiš manj cajta in si že veš, kaj boš delal, tudi če imaš zajet na telovadbo, ker šankrat sem si zdaj ne, ampak pred, odvisno, ko imam treninga obdobje, ker šankrat mi bolj paša popovdne, kakor urnik si naredim, ampak če sem šla takoj po službi, sem si že večer prej pripravila torbo, da sem vzela sabo službo, hrano, vse, da je pripravljeno, da drugi dan lahko greš skozi dan. Ne. To priprava in pa da greš spat, mi zdaj najbolj ključno. Ja, na konci so tiste majhne odločitve. Ne. Zdaj, če imaš torbo sabo za na fitness, bo šol. Ja. Ne. Zdaj, če nimaš, ne, ok, mora jeti prvo domov. Ne, ni šans, da bi se priješ domov, je konc. Ne, ni šans, da se bi vrnila. Po enkrat, ko si doma, ti vzame že za pot, ne, rabiš, ne vem, 15 minut, za tja, za nazaj, in si že zgubil pol ure. Ne. Tako da ja, v bistvu pa je bilo, no, na začetku je bilo stresno, zaradi urnika in zaradi tudi drugih, no, reči, ker nisem bila vajena z teha dela, no. Kaj ti je bilo, recimo, najbolj stresno? A to, da poslušajo poslušalci, ali... Ma, to niti ne, zaradi teha, ker jaz sem zmeraj imela že z YouTube-a, sem bila vajena, da sem imela neko občinstvo in zmeraj na YouTube-u se nisem predstavljala cele mase ljudi, kdo me zdaj posluša, ampak tudi zdaj, recimo, kdo me gleda, ampak komu je tu namenjeno, se pravi, v bistvu tako, na YouTube-u sem vedela, da me gledajo ženske, isto stare kot jaz, ali tako približno iz istim interesi tudi moški in da je njim ta vsebina prijazna, prijetna in delam za njih, se pravi, jim dam nekaj. In isto na radiju sem si predstavljala pač moja vloga, da bom zdaj prijazna, prijetna, da bom malo bolj energična in sem si predstavljala, to je namenjeno tem ljudem. Če pa začneš misliti, gleda una teta, sva teta, una, ki me namara zune trgovine, una, ki razumeš, pole si narediš tako žen v glavi, da poslej boš, da si tiho. Ali pa kaj si bo mislil ta, kaj ne se nastrinja s tem mojim mnenjem. Pole, toliko se ti začneš obremenjevati vsako stvarjo, ko jo boš rekel, in premišljevati, da potem ne rečeš več neč. Se zapraš, ne? Tako da sem zmeraj imela tu fokus v glavi, da govorim tistim, ki je ta vsebina jim namenjena. Tako. A preko si začela YouTube, si imela kakšne pomisleke, lihuno, neki si bojo ljudje miselni, ali je bilo, ni bilo tako močno? Ma ni bilo tako močno. Ne vem, takrat mi je bilo tako všeč in sem si rekla, pač lej, meni, bolj ti briha, kaj reče oni doma. Ja. Veš, kaj reče mama, kaj reče, oni so največji kritiki, ne. Bolj te briha tej bližnji, kot kakšni tuji. Takrat sem bila bolj sproščena, nisem se toliko obremenjevala, mogoče bi se zdaj bolj, če bi zdaj se lotila, ne? Ne vem. Zanimivo. Ja. Nekaj dosti, recimo, tudi jaz sem imel, kadar sem se prvi začel snemati, pa podcast in to je bil uni notranji kritik, veš, ki si bojo ljudje miselni, kak bom zlevil pred kamero, kakšen bo moj glas in tako, ma prvi se mi zdi, kaj greš čez tu ta strah, odpor, ne, je pa počasi za laufa, ne. Ja, tudi moj glas ni primeren za radio, recimo, in ni všeč, ne. A res? Ja, pač ni, tu je logično in... So pač tisti, ki jim sem všečen, tisti, ki jim nima. Vsem ne moreš zadovoljiti. In bolj, ko nekako izstopaš iz tiste množice, več boš imel ti kritikov, ne? Bolj, ko ti izstopaš z nekimi ali vsebinami, ali z nekim glasom, da izstopaš, več ljudi se bo ob to obrihalno, ne? Tako da, bolj, ko si pa ti basic, zmeram isto, manj ljudi te bo...
tudi videlo, pole na koncu konca. Ja, to je res. Ja, jaz se spomnim, dolo zdaj ne spremljam več toliko radija, ta spoh ne jutranjega programa, ki vstajam bolj kosno, ma se spomnim, recimo, ko si začela delati na radiju tu. Prej je bilo tako monotono, ne? In poleg, ko si prišla ti, mi zdi, da si dala neko dodatno dobro energijo. Ja, se vsakim nekim novim tem voditeljem se doda neka energija oziroma nekako neka svežina, neka novost. Ne? Mogoče takrat tudi sta bila samo dva moška, je manjkalo še, ne, tako. In ja, takrat je bilo tako, pa malo več smo začeli s temi družabnimi omrežji na radiju, kar sem jaz prša, sploh se ni dosti kaj snemalo, zdaj se je ful tu bolj razvilo in dejansko skus snemamo in skus je, zdaj v bistvu ni več samo radio, je še neka televizija, se ni pro televizija, ampak če te ni zdaj na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, TikToku, te ni nikjer. Ja, pa video imate tudi, ne? Ja, ful video. Video, v bistvu, zdaj smo vse, kar pojačali, ful. Ja, mora biti, ne, smo zdi, da ne vas videti. Tudi podcast, če se loteš podcasta, samo audio, prvo te ljudje ne dobijo ven, zaradi tega, ker te audio platforme nimajo teh algoritmu, da te bi dobile ven. Drugo pa, pole, dosti ljudi si želi pogledati v živo, ne, pač pogledati človeka, ja. Tako. Čeprav tudi včasih mogoče nimaš cajta, samo poslušaš, ampak dosti ljudi se pa še zmerom sede in pogleda. Ja. Imaš prav, ja. A pa ona začneš gledati, poslušati v avtu, priješ domu, pole pogledaš do konca na YouTube. Ja, res. Kaj recimo v vseh teh letih, koliko cajta si zdaj na radiju tu? 5 let. 5 let. Ja. Kje recimo si se naučila v teh letih, a pa recimo kako ti je radio pomagal, da si rasla? Ker si že imela prej podlago na YouTube, ma sigurno je z radio tam prišlo nekaj novega. Pole. Ja, sicer ne v teh sledilcah in v dosehih. Zaradi tega, ker nimam več toliko časa, da vlagam v moje... v ustvarjanje vsebin. Prej sem lahko, če ti imaš cel dan fraj, lahko se posnameš, objaviš in vse to, zdaj sem malo škripa, ne? Malo tisto držim na stranskem tiru, sem se pa ful naučila več o vsem, o prvo, kako se pač itak izražam, nastopanje tu ful, ma tudi, kar se tiče ostalih zadev, organizacije, dela res ogromnih stvari, pa tudi ogromno ljudi spoznaš, ka delaš ne samo znanih, vseh sort zgodb, tako res ogromno stvari sem se naučila. Ja, ja ker smo zdaj, jaz tudi recimo s tem podcastom ustvarjamo dobro leto, ful se, smo zdi tudi jaz na samozavesti, ko pa se izpostavljaš pred kamero, tudi, ko si rekla, osebni zaklad, ne, besedni zaklad, ko se lažje izražaš, pa koliko ljudi novih spoznaš, smo zdi prav tisto, ne, da širiš. Obzorja, tako. Ja, pa tam v bistvu na radiju ni samo zdaj, da pridemo in govorimo pred mikrofonom, je ogromno stvari o ozadju, organizirati kreativa, ideje. Jaz sem tudi spletna urednica, se pravi vse te reči, razmišljati, ful idej moraš dobiti na dan, že zagovoriti, kaj še lepo le še. Ostale vsebine. In pole, včasih me pa to kar precej izčrpa, ker je toliko idej na dan, da nimam več pole za svoj Instagram in me ne moram več razmisliti, kaj bi zdaj delali, jaz navijam. Nekaj še enkrat prav tako. Je to kreativno ful delo, no? Ja. Ker po ene strani je, če nimaš pravega inspiracije in tako boš, da ne delaš neč, kot da je nekaj prisiljeno. Ja. Tu sem recimo tudi jaz videl, če nekaj prisiljeno naredim, samo da je, jaz nisem zadovoljen, tudi ne doseže ljudi niso tako impresionirani. Tako da, je res. Je prav videti tiste projekte, tudi kaj delamo s srcem, kaj se najdemo notor v njih, so ful boljši, speljani in dosehajo več, kukor pa kaj je narejeno tako malo bolj, a ja, zdaj tu moramo naredimo, ne. Tako da je res, ja, tu, da ti je tu všeč je velik plus, ne. Je pa tako, ne, na radio ni vsak dan, da si na voji, kakšenkrat pač moraš malo past noter, se malo presiliti, ne, ne moraš tako jutro lih. Verjetno tudi zaradi tega bil na začetku stres, nek prešer, ne, ker nisi vsak dan na voli, pa moraš še vedno biti pred izpostavljen. Ma tudi, kar je stresno, je delati, če si ti
sam kot voditelj, je eno, če si pa ti v treh kot voditelj, moraš spoznati tudi druge osebe. In da laufa nek sproščen program, ki je tak prijateljski, kar želimo, in moraš se spoznati, moraš razumeti, kaj on misli, kaj bo zdaj oni rekel, se spoznati med sabo. In to mogoče v začetku, kadar smo na novo, tej timi, je malo težko. Ti vzame ful energije. Ja, mora ratati neka dinamika. Ja, ja. Bolj, ko se ti poznaš z nekim sovoditeljem, lažje teče, ne? Pole. Ker v bistvu ni, da se kumi dva zetle sprašujemo in govoriva, ampak moramo narediti neko idejo, izpeljati skupaj, ne? Tako, ja. Ja, a ste se ful časa lovili? A ste hitro prišli? Ama, odvisno, kukar, zdaj smo dve leti z enim, s drugim timom, tako da, ja, včasih rabiš, ma tam, ene pol leta rabiš sigurno, da za laufa napuhno, ne, se mogoče poslušalci niti naslišijo, ma ti vidiš, ne, več časa, ko si skupaj, boljši je, ne, zaradi tega, ker se poznaš in tudi pri ustvarjanju gre bolj hitro, ne, narabiš toliko, ma kaj bi zdaj, kako bi ti tu naredil, veš, kako bi on naredil, ne, ali pa tako, ne vem, bolj jasno ti je lažje. Pa verjetno, malo se moraš prepustiti, ne, malo sklopiti um, verjetno, bolj, ne vem, bolj me zanima ta dinamika, ki ne poznam, ja, pa mi je ful fascinantno, ne. Ja, nikud, ko si v pisarni, ko imaš sodelavca in na oni dela zraven tebe, seveda moraš govoriti nekaj z njim in komunicirati, ma to moraš 4 ure govoriti, jaz govorim več z mojimi sodelavcami, ko z mojim možem, ne? Ja, sigurno. Zaradi tega, ker in narediti nekaj, se pravi, mi bomo danes govorili o te vode, kako bomo mi govorili zanimivo te vode. Razumeš, tu moraš nekaj narediti te vode, ne? Ker da ne bo dolgočasno. In je kar tako intenziven ta proces, kako bomo prišli do teh idej in kako bomo to speljali. Tako da, ja, je kar težko, no. Kako se pole to planirate, o čeha boste govorili in tako, to gre, verjetno ni live, se pravi, imate vnaprej nekaj plan. Je live cel program, samo mi po programu, ko končamo, se pripravimo za naslednji dan. Se pravi, v tem smislu, da pripravimo teme za naslednji dan, o čem bomo govorili, kaj pač moramo neke stvari nujno povedati, o čem bo šla debata, nam je prepuščeno, vse nam, se pravi, se mi odločamo, poiščemo kakšne inspiracije na spleti, kaj se dohaja, kaj je trenutno aktualno, potem pokličemo kakšne sogovornike, se zmenimo z njimi, če bi sodelovali, kakšne izjave in tako. Se pravi, po programu moraš ti že razmišljati za drugi dan, kaj boš delal. In to je včasih naporno, ker ti končaš 4 ure govoriti in biti tam nastopanja in potem se že zmišljavati jovo na novo za naslednji dan. To je včasih kar težko, ja. Ma, potem se enkrat naučiš tega procesa, ti je zmeraj lažje, kakšen dan bolj, kakšen dan manj. Ja, ja. Kje pa pole vleče se tako inspiracija, oziroma kaj je tista neka meja, da grejo v program in kaj ne? Se pravi, verjetno ideji je milijon, kaj bi lahko šlo. Kukašen dan. Ja, ni zdaj, da je vsak dan ful idej. Ma, več ali manj meni, osebno, mi je najboljši tudi pri mojih vsebinah, ki sem jih delala za YouTube ali pa za Instagram, da izhajaš iz nekih trenutnih situacij. Se pravi, ali da se ti je tebi nekaj zgodilo ali pa da se od nečem nekaj govori, da ljudje tisto radi slišijo. Če je zdaj, ne vem, problem, kaj jaz vem, zdaj trenutno. Če se govori o tem, kakšno bo vreme čez vikend ali bo je poplavel, ne, pač boš bolj o tistem, ne, govoru, kar ljudi zanima. Če boš ti zdaj trenutno v neki, da imaš doma otroka, ki je, ne vem, matura, tudi ostali starši bo matura in boš nekaj povedal o tej maturi, recimo, ne. Pač neko aktualno dohajanje, pa neke osebne izkušnje, nekaj, kar pač ljudi, ali pa meja je zdaj trenutno vprašanje, zakaj, ne, samo povedi na bolj nek oseben način, ti gre tebe na živce, kaj te ustavijo na meji, mene mi gre na živce, razumeš, kaj ne moramo jeti kar čist, ne, tako, ten stis, mislo, ja. Ja, pa, ko si rekla, ne, približati na tak pristen način, zanimiv način, ne, kar verjetno ni tako enostavno. Ma,
odvisno komu. Meni mi dobro gre to, še kar moram reči, zaradi tega, ker dobro se v nekoga drugega razumem in se dam v situacijo, se poistovetim z drugimi ljudmi. In počasih lih ta, to se mi zdi, da ta moja dodana vrednost, da se nam postavi tu situacijo, kako bi razmišljali, kaj bi rekli drugi, mi pomaga, zaradi tega, da potem ljudi reče, ja, res je tako, ne vem, ali pa ne, ni res tako, no, tako. Ja, ne vem, je pa težko, mogoče za koha bolj, za koha manj, ne vem. Kaj pa recimo, zdaj vidim pač tudi po radiju, tako, si kot oseba si ful energična, ful energije imaš, a tu je bilo zmeni tako? Ja, čeprav zdaj, kako si rato šutrujem, lih zadnje sem rekla mojemu možu, včasih sem bila zabavna in sproščena in zdaj nisem več. Zato, ka pole, kaj imaš zmeram več obveznosti in si zmeram bolj v tem in se mi zdi, zdaj, ko sem ratoš nervozen in ratoš tak malo bolj usklipljiv kakšenkrat in malo zamorjen, ne, zato sem rekla, moram si dati manj, da bolj zadiham, da sem bolj sproščen človek, da bolj, ne, oddajaš neko energijo, ker če ne se mi zdi, ker te neki mori in ker se obremenjuješ z nekimi stvarmi, rataš kar neki napadalan in tudi, če si z nepravimi ljudmi, kar privleče tisto slabo energijo ven z tebe. Ja, se pozna, pa tudi ljudje čutijo, ne, verjetno tudi prek radija ta tudi, se čuti. Tudi se čuti. Zato moraš se ujeti z ljudmi in pač, ja, tudi doma, se pravi, ne smeš si dati preveč in biti, ne, in pa seveda tudi službene obveznosti in to, vse se čuti pole, da nisi ti ta pravi. Kaj ti recimo pomaga tako, da se energetsko filiš? Ker pač si aktivna, se pravi, si rekla 4 ure na radiju tu, pa zdravim še družina, pa otroci, pa kakšna banta. Ne, 8 ure na radiju. Štiri ure v etru in pole še 4 ure. Ne? Verjetno je kar tako energetsko intenzivno. Jaz, kaj končam radio, pole grem domov in pol moram še kaj posneti za Instagram. Se pravi, moram še vsebine tam spet, jovo na novo nekaj nastopati in dobiti neko idejo. In časih pač si pač urnik naredim za cel teden in kakšne ure morajo biti prav prazne. Se pravi, mora biti prav zame čas in za se ulešt in za prav, ali pa da si samo celo popoldne, da nimaš drugega, da sklopim telefon in da sem samo fokusirana, da smo doma ali pa da gremo na sprehod, da skuhamo večerjo in da smo tam mi v našem unem, ker če bi skozi gledala pol po telefonu, pa vidiš un email, moraš še tu narediti, pa jaz mi zdi, da te kar uhaja ta energija in kakšenkrat zapre telefon in biti samo doma je najboljše za me, no. Tako. Za vikend, ne, da sklopiš vse in da si samo za vikend doma ali pa da nekam greste, ma ne zdaj, da greste, da kot zdaj, ko smo bili prejšnji vikend v Gardalandi, da hodiš in si tam med duhužuj, ne, tisto spet je kar naporno, ne. Tako da nekaj prav res odklopiš, no. Ja, ko se mi zdi največji izziv, spoh ti, ko si tako content creator, je prav uno, ne, kako se odklopiti, kako reči ne telefonu, ne socialnim, ker se mi zdi, te skozi vlječe nazaj noter v tist proces. Ja, ma, v bistvu sem se kar naučila, jaz niti na dosti gledam drugih, imam par teh, ki jih rada pogledam in ne gledam vsih splošno, zdaj, da bom vsakega v story posebej, vsakega človeka, ki pojasni, ne, se ti zmeša, se pravi, imamo, če želim pogledati, pogledam ene, dve, tri, ki so mi všeč, ki so mi neka inspiracija, ki se dobro počutim, če mi ni tisti človek fajn, kar ne gledam več. Kaj čem gleda, če mi nekaj vzboja, nekaj, ali da neko tako energijo negativno, ali pa da se nastrinjam, ali pa da se začneš s kom kaj primerjati in to. No, gledam več in gledam tiste res, ki se dobro počutim, ki mi dajo neke ideje. Tako da tiste spremljam, ostalega ne. Kakšni so kakšni te ustvarjalci, ki jih spremljaš? Ojej. Zdaj gledam, trenutno sem obsedena z eno Balerina Farm. Je ful popularna, ima ne vem koliko milijonov sledilcev na Instagramu in v bistvu oni imajo, so familija ful velika, 8 otrok in imajo kmetijo. In pole ona vse dela, kuha, prav
Naredi doma vse od nule, od mocarele naredi doma do, ne vem, take stvari, kruh, vse. In potiste kokoši tam fotrajo in krave molzejo in to. In je v bistvu nek drugi svet, ne živim jaz v tem, imam je tako, o ne, tej, ki živijo tam, ki molzejo kravo, tako sproščujoče mi je. In rada jo pogledam, no tako. In mi je neka inspiracija tudi zaradi tega, ker v bistvu še zmeram, ima toliko otrok in toliko vsebine vseeno ustvari in vse uspe, razumeš, v motki je moja energijo, si mislim, kakšen dan. Tako da mi je neka inspiracija bolj za, za družinsko življenje. No, tako. Še kakšen tak ustvarjalci, ki prijava na pamet? Ma potem so mogoče, njih da ne ustvarjalci, mogoče kakšni, kakšne te italijanske voditeljice, recimo ta zemlja pala na pamet, Michelle Hunziker, ki v bistvu sem jo spremljala že ko otrok in ne vem, če poznaš, ma v bistvu je kar tako dobra voditeljica v Italiji in tudi njena energija je taka pozitivna in mi je všeč, kako ona v bistvu predstavlja tu skozi svoj Instagram na ta pozitiven način, pa malo z okolisja sneman, pa v bistvu so tako aktivne, se stalno plešejo, se izobražujejo, mislim, dikcija, pevske vaje, ta šov, kako ustvarjajo, je zanimivo. Pa z neke druge perspektive, no. Zdaj, kar se tiče pa zdravega načina življenja, pole ena Sara Zdej, tudi, ki ima, začela je v bistvu na podoben stil, kot kar jaz, da je bila v bistvu se ful ukvarjala s tem fitnessem oziroma z vadbami in zdaj počasi je, sem zrasla z njo, da tudi ona je mama, da tudi ona je tu in spremljam jo, ker še zmeram se ukvarja s tem zdravim načinom življenja in kako to prepleta spet z družino, tako. Pa da tudi ti lahko vlečeš kakšne inspiracije, oziroma se učiš, ne, veda, se učiste med sabo. Ja, ba, ona ne od mene, kaj je, ima milijon sledilcev. Tako, pač jo rada pogledam, no, z tega vidika, ja. Tako. Zdaj, teh slovenskih ne dosti, pač ja, vsake toliko kaj pogledam, kakšne te kuharske stvari za inspiracijo, tudi ja, ker smo pač nekako tudi sodelavci te vplivne že med sabo, tako da vem, zakaj se gre, kaj se dogaja, ma bolj te tuji so mi tisti, ki so mi tako, da mi dajo nek navdih, ja. Ja, navdih tudi za tvoje objave, tako, pa tako, tako naprej, ja. Ja. A, zanimivo. Yeah. Čekaj, YouTube zdaj pole, ne? Ne več. Yeah. Ja, se pole, ko sem šel malo gledati tvoj YouTube, sem je, ko sem videl, da je par let nazaj že, se mi je pole hitro bilo jasno, a zdaj tek si na radio tu, pa bolj Instagram in ja, to. Za YouTube rabiš še več časa, kot za Instagram, ne? Yeah. Kaj na YouTube ti rabiš za en video posnijati in za zeditirati in vse te stvari, ful cajta. Že za Instagram ti vzame, za en reel narediti. Ne, odvisno, kaj delaš, ma, ti vzame ful. Tako da ni več cajta za to. Jaz v bistvu zdaj, ko imam ta radio in sodelovanje na Instagramu, moram si vzeti dan, zdaj bomo šli snemati, pa moram reči možu, zdaj bomo šli snemati, pole, če gre še otrok je cel pežin, se pravi, lahko gre kakšni noni, pole, mož, ma, kaj jaz moram prav zdaj tu snemati, zdaj, dej, naredimo, ne pomahaj mi, pa kakšenkrat mi pridejo prijateljce pomahati, je, koga rabiš, da te posname, kakšenkrat ne dej sam, več en manj rabiš, pohreš snemati, se moraš naštimati, moraš iti na lokacijo, dobiš ponavadi od podjetja, če delaš za podjetje neke točke, kaj moraš paziti, kaj moraš povedati, kaj ne želijo, kaj želijo, se tistega scenarija držati, nek brief dobiš, dobiti idejo, kaj boš sploh ti delal, da bo malo bolj originalno, posnet in pa, kaj priješ domov, tisto zmontirati, poslati v predogled, oni odobrijo, ne vem, pa ti napišejo nazaj, ni uredi, ko si imel, za en primer je bil, ko sem že vse posnela in sem imela to nek logo, ne, kaj tisti jo videl, tisti logo, a jo bo na novo. A pač, sej razumeš pač, ker so tudi oni pač imajo svoje podjetje in želijo tako in samo pač moraš, se učiš, zdaj nimam več logotov. Čeprav je bil majhen, ma probaš čim bolj, ne, tako. Kako se pa odloča, s katerimi podjetji boš sodelovala, ker verjetno dobiš ful popraševanje? Ja, kar dobim dosti popraševanje. Zdaj tudi pred kratkem so bili neki hejt prek socialnih, ko so neke punce sodelovale z enim takim slovenskim brendom, pa pol je bil ful hejt, da se pač samo denar, samo promocija. Aha, tako, okay, nisem bila, ja. nisem vem, kaj. In kako recimo se odločaš? Dobim in pol je glede na to, kako se upada z mojimi vsebinami, rečem ja ali pa ne. Ali pa
če dobim hitro idejo, kako bi to naredila, rečem, ja, ma če pa prav nekaj, kar jaz ne uporabljam, ali pa da ne vem, kako bi to skomunicirala, ali pa vidim, da se ne sovpada z mojimi vrednotami, pole rečem ne. Ali pa tudi, če nimam cajta, moram reči ne, ker nimam cajta, ne moram. In bolj potem, ja, vrednote, se pravi, če je kakšna nezdrava prehrana, ma ne morem jaz biti pametna tam vsak dan in pole, ne vem, ne, ali pa, ne vem, kakšne stvari, ki zelih sem prej, ki sem prišla, sem dobila za neki za dojenčke, razumeš, ma kaj za jaščem, jaz nimam več dojenčke, razumeš, ne vem, kako zdaj tu stvariti. Razen, če bi imela moja prijateljica za med, ne, dojenčka, mogoče bi, ne vem, naredila neki baby shower, kakšna ideja, kako podariti, vse bi se dalo, ma ne moram, nimam cajta, dajmo neko stvar, ki mi bo bolj prišla zdaj meni v kontekst na mojo. Ja, da hraneš tu pristnost, ja. Ko si omenila že na začetku. Pa ful imam rada tudi, tudi če niso pristne, mislim, da niso pristne, da niso tako, da sprav se upadajo z mojim sabinami, ki imam kakšne take, vsebine, ki so kaj malo ven iz zdravega življenja in ceha teha, ampak fajn je, da v bistvu se ta brand je tak pač z mojimi vrednotami in tudi, da lahko dolgoročno sodelujemo. To mi tudi ful pomeni, da ni treba, da menjaš skozi, razumeš, da imaš enega, ki pač z njim sodeluješ več časa in lepo si z njimi in lepo komuniciraš, to je tudi ful vredno. Ker če ti lepo delaš z nekom in da te zastopi on in ti nem, to je super, res. Ja. Ja, ka pole, če si z nekim brendem, ki veš, da bojo komplicirali, še toliko več stresa verjetno. Ka pole se verjetno sakiraš, kaj bojo mislni, kaj če ne bo vredi in tako. Ma, ne, toliko, ne toliko, da se komplicirajo, ampak bolje tu, da če je za nekako enkratno sodelovanje, pole enkrat je in konča. Če je pa, da imaš ti neko kontinuitetu, je fajn, imaš ti zakupljeno recimo 5 mesecev, ok, se pravi, za 5 mesecev, lej, bom ustvarjala to in imam mir, lepo se jaz dam, dobim ideje in ne, za druge pač nimam več časa, ne. Ko pa da skozi menjaš ali pa za neko, da delaš, ne vem, za neke prehranske dopolnile in da skozi menjaš, ne, potem si nisi toliko kredibilen tudi, ne. Imaš rajši nekoga, ki veš, da je dobro sodelovati z njim in da si več časa z njim in da ti všeč izdelek, ne, tako. Ja, tudi jaz vidim, jaz sem v tem svetu dopolnil in to je tudi delal na trgovini, ne, pa pole vidim neke fitness influencerke, ne, pa so bleže pri nas, pa pole so zamenjali enkrat, pa še enkrat zamenjali, ne, pole že malo... Ma sej, tudi v življenju zamenjaš, ne, ja. Sej zamenjaš neko blagovno znamko, ni da nikoli ne zamenjaš šampona, ne, je, pač ne boš, samo vseeno, ne moreš pa ti tako... Na mesečni ravni tega ja, delati, ne. Ja, ne vem, ja. Odvisno, kaj in kako tu predstaviš je vse. Ja. Ja. Se mi zdi, to je pomembno, ker nekateri ljudje so ful občutljivi na to, ne, pa ja, kao, ja. Da prodaješ sam sebe in tako samo se mi zdi, da moraš imeti neka načela. Ne, jaz tudi recimo zdaj za podcastom bom počas monetizirali in pole prihajajo neke ponudbe in se res probam pole, ok, jaz se prodajem sam sebe, prodajam ta oglaševalni prostor samo zato, da je, ali so neke vrednote odzadi, da je res nekaj pristno, tako da moraš malo pogledati z vseh, strani. Ja. Je pa fajn pač se pravi, da imaš, mislim, tu je zdaj dejansko služba, ne, jaz lahko na konci bi končala na radiju in bi delala samo tu in bi imela pač plačo normalno in bi delala tu. Je samo zdaj, kaj ti je prioriteta, zdaj meni še zmera radio mi všeč, ne, in ono mi je fajn, nekaj zazdraven dobim in pa seveda itak moj Instagram želim ustvarjati, me to všeč, ne, tako. Tako da ja, zdaj je to ful porasti, zmeram bolj in ljudje pa če podaj podjetja ugotavljajo, da se splača v ta marketing vlagati. Tako, da bi se vrnil še malo na zdrav življenjski slog, ja. Si že omenila, se pravi, prehrana, spanje, gibanje, narava, še kaj taka stvar, ki ti ful pomaga, pa športi, tak smo rekli, smo že malo govorili, še kakšna taka stvar? Ja, Ker recimo počneš na dnevni bazi, tedenski bazi, ki ti ful da za dobro počutje. Da se uležem in da diham. Ne, dihanje tudi, jaz naredim, v bistvu lahko rečemo meditacija, dihanje, nekaj, da te sprosti, no, kar je nekomu všeč.
Jaz imam ritual, da ko pridem z dela, če imam cajt, vteknem nekam tu, da naredim dihalne vaje in da tu mi pomaha ful. Kakšen tip dihanja? Pa po Wim Hofu. Okay. Ja, naredim tisto, ja. A poleg, ko prijaš z dela? Ja. Tam. Okay. Nekako, ko preko grem iskati otroka v vrtec, tam jaz nekam vteknem tiste dihalne vaje, ki ti ne vzamejo 10 minut. Če se malo lih sprostiš in da tisto narediš, se mi zdi, da pa se vležem na tisto podlogo pranamat, veš, tiste, ki so pridejo ven, tiste bodičke, ja. Na tisto se vležem in naredim tiste vaje. A tisto je v redu? Ma, ja, meni mi je ful fajn. V bistvu ni zdaj, da boš čez noč, da bo nehala bolj zlava kar naenkrat, ker se boš ulehil na tisto, ampak me ful sprosti. Jaz kažem krat po tistem, če ne morem zaspati, se uležem na tisto, malo se ono in me kar tako, kar bi zakinkala. Res, ja. Zanimivo. Ful me sprosti. Nekaj sem videl tudi oglase po Instagram, potem sem bil malo skeptičen do tega. No? Ma, ne, ma pač... Mogoče za neke dolgoročne učinke moraš več cajta vsak dan uporabljati, tak? Za ne vem, bolečine ali karkoli. Ma, kar se tiče sprostitev, mene me sprosti. Je fajn. A ti so daš po tleh ali daš da na jogi? Kukor češ, če daš na jogi, je bolj oblaženo, se pravi, manj boli, kukor če daš na tla. Aha. Ma, ti prvi dvakrat, kaj reš gor, te ful boli, pole načutiš več. Je pa tako, da če se kaj popraskaš, ne vem, prej sem se popraskala, ne vem, če je videti. Ja, lej, prej sem se popraskala in imam prav uno, ne. Je kar ostro, ne, imaš kar hrinto, ne, mislim, uno, čaki, če sem je rata, uno. Vidiš, lej, to. Nič, ki na njema je. Ja. Ja, je ostro, ma je fajn. Zanimivo, da ker jaz tudi delam Wim Hof, ampak da delam zjutro, ker me pomaga, da se zbudim. Vse večinoma se mi zdi, ljudje delajo bolj zjutro, ne, pa zanimivo, da recimo tim pomaha. Ma, sej, veš kaj, pod mene, jaz sem kar utrujena, kaj prijem dela in se mi zdi, mogoče tisto mene da ko eno kafe, ne, tako mogoče. Ja, čeprav moj pa mož dosti krat naredi tudi zvečer, da tako, da ga sprosti. Ne vem. Ja, tisto je zanimivo, ker Wim Hof v bistvu te krati aktivira, ma potem te tu spusti, te relaksira, tako da je za oboje smisel. Ja, je res. Ma si tudi tu ledena voda in tu prakticiraš. Ja, mislim, sem rekel zdaj čez zimu, da bom več tega delu, ma sem bil tako enih trikrat v Soči in nekrat me je povabil Emil Ledenko, če veš, kdo je to. Ne. On v bistvu dela te Wim Hof plus ledene kopeli. On je hor z Domžal in dela ledene kopeli hor v Kamni Kamniški Bistrici. Fajn. In me povabil gor, smo naredili pole tudi podcast in smo bili v Kamniški Bistrici in je bil kar dobra izkušnja. Ja, verjamem. Prvo pr njemu smo predihavali, delavnica dihanja, potem smo šli gor in smo bili tako v štirih in peti, oziroma štirih petih smo bili in potem smo šli noter v tisto ledeno vodo. Fajn. In je fajn, no? Ja. Se vi sem videl tudi, da smo ste nadeli, v Soču, ne? Ja. Izziv. Ja, ma dobro letos sem tako bila v morju po zimi in to. Sem se en čas, sem se tuširala tudi z mrzlo vodo, ma zdaj sem malo opustila. Ma je ful je vredi. Ka greš noter, dejansko prav res tisti dober občutek je, kako te kar spros, mislim, neka energija, ma obenem olajšenje, ne vem, tako ful dobro. Ja, ko priješ noter malo stisne, ne, za 30 sekund bi šel ven, ma poleg, ko gre tisto mimo, se pa umiri vse in je prav mir, tišina. Najlepši je, ko priješ ven. Ko priješ ven, je dobro, ja. Tisti občutek, ko prideš ven, je res. Ja, ko nič ne čuteš, ko si cil rdeč, je una euforija, tisto je res dobro, ja. Samo ja, poleg sem rekel, da bom več delal, ma poleg na konci, veš se nisem vzal cajta, oziroma nisem dal tizga intentiona, ne, tista namera, da bom več delal. Tako da, ampak ja, no, če ne pa redne tu, mrzle tuše, tako vsako toliko, ja. Ja, pač, kukor vsaka stvar, ne, moraš prakticirati redno, se tudi jaz se ti pravim, prvo, da bom se tuširala z mrzlo vodo, pač tako je bilo, vse mi je že šlo dobro, ker sem se držala teha do po 15 sekund, prvo sem se znavadno, ne, prvo z se ne vem več, ravno po 15 sekundi pa sem podrševala in je šlo lažje, kukor da zdaj kar naenkrat se tam, ne. Samo pole, ko enkrat pa sem nekaj izbolela, ne vem, kaj je bilo in pa sem nehala in pa se nisem več lotila. Ja, rutina, kukor vsake reči, ne. Ja, disciplina. Isto, disciplina, tako, ne, disciplina. In rutina, ja. Oboje, ne. Ja.
Pri rutini se mi zdi, mogoče zdaj, ki sem se spomnila, je fajn, mene saj, fajn ta rutina, da, mi da disciplino mi drži, da zmeram imam isto ob istim urah, to mi ful pomaha. Kako sem že prej povedala, ne, vidiš, da jaz se pripravim zvečer, se pravi, da ka prijem domov, naredim te dihalne vaje, ker če jih ne naredim takrat, jih zvečer, imam neke ure v dnevi, ka nekaj naredim. In to se mi zdi, da mi ful pomaha, pole, da sem redna. Ja, je itak, ne, ja. Sej služba, pa še delo zraven, pa še družina, mož biti, ne, reden, ker če ne, ja. Verjetno ne gre skozi, ne. Ja, ja. Pole ne takoj, kako enkrat končaš, ne, obupat, ne, pole, mari, tu če dva dni ne narediš, pole, ne, loto spet, ne. Ja, pole moraš samo čez odpor in gremo, ne, ja, na ja, to, ne. Ja, ja. A, tako zanimivo. Veš, ki sem se hotel še malo ustaviti pri partnerskih odnosih, ko vidim, da imate fajn partnerski odnos z partnerjem, možem in tako. Ja. Mogoče še ta malo dinamika, kako doma funkcionira, oziroma imate kakšne iste podobne interese, oziroma kako vzdržavate to dobro kemijo doma? Ma, mi dosti interesov skupnih nimamo. Okay. Ne, smo zelo različni, imamo tudi, samo smo različni, si jaz in Jani. Jaz recimo se rada ful izpostavljam, nastopam, on ne, tudi v mojih Instagramu, ali si še nikoli videl, na eni poročni sliki je tako odlč. Pa se reka, moram dati na poročni sliki, moraš biti, kaj sem se poročila sama. In pač se naželi in pač upoštevam njihovo željo. Me pa ful podpira pri tem, no se mi pomaga, sej se reka, včasih pole reče, on smena da snemati ali pa kema posname, tudi, ne vem, grejo ven sta majhno, da jaz lahko naredim in tako. Kar se tiče pa, tako, ne vem, ta recimo, ta Wim Hof je njemu ful blizu in sem potem tudi jaz začela s tem, ker kakšne reči pa tudi, tudi če ni toliko, da se izpostavlja pred kamero, se mi zdi, da še zmeram ga toliko ta virtualni svet zanima, da pole v tem se mogoče dobimo, ker sledi določenim trendam in s tem, ko jaz razume, ni, da bi padel z lune in bi rekel, kaj je to Instagram ali pa ne vem, kaj je Reel, pač sledi tem trendom, ve, zakaj se greje, kar se tiče telefonu, računalniku, bolj obvlada od mene, tako da mi lahko pomaga. Tako, in pa, ne vem, se mi zdi, da najbolj se povežemo, kadar si vzamemo čas. Zdaj smo rekli, da enkrat na mesec si moramo vzeti za zmenek. Zdaj, Maja, nismo še imeli. Vidiš, evo, še imamo cajt. Da se diša, ja. Pijomeno. In da gremo enkrat, da otrok, mislim, tamičkina gre hnoni in da nekam greva skupaj. Zdaj lahko je to zvečer ali pa čez dan. Ma, meni je zelo pomembno, da imamo ta čas ena na ena, da nekam greva, da nekaj doživimo skupaj. Zdaj, že ene dve leti sva šla tako, ene dva dni tudi po leti skupaj na nek koncert, da smo tam prespali eno noč, dve noči, da smo imeli neke te intimne partnerske počitnice, neko bonding. Doživetje, ja, ta bonding in to se mi zdi, da res moraš si pač vzeti. Da ni samo ono služba, domov službe, vrtec in pogledamo nekaj eno serijo, mogoče en do office in zdajmo spat, ne. Še tisto je, kar imamo tako različne urnike, da jaz gram spat, kar gre ta majhna spat. In ni, da sva skupaj potem aze od, kar gre ta majhna spat, da bi bila jaz še tam budna in z njim debatirala na kauči, jaz gram, ne. Ni imamo toliko, zato je fajn, da mahar za vikend malo to nadoknadimo, ne. Tako si rekla, planirati vnaprej, ne. Ja, ja, ja. Ker recimo, jaz sem zdaj zadnje cajte ful slušal Tima Ferisa, če veš, da je to. To je avtor, pa eden med večjih podcastov in on na vse me je opomnil, mislim, sem se opomnil preko njega na to, da moraš imeti naprej planirane stvari, ker če jih nimaš, boš zafilil tisto luknjo ali sto z delama, z nekimi brezveznimi stvarmi in to si že parkrat omenila in dan, vsak dan imeti pač zafilene stvari oziroma planirane in tudi spole na dobro. Planiran tudi počitek, ne, tudi ful pomembno, ampak tudi tisti, pač, ker ne delaš neče. Tudi za vikend časih nam je ful fajn, da si planiramo, ali zdaj nedelja ne bomo delili neč, ko družina in tu je tudi neka skupna aktivnost, ne, ka pač, pa se bomo zmislili, se nekaj bomo že naredili, ma da ni nujno, da bomo mogli iti nekam, no, tu. To je, tako da je bolj sproščeno in tako. Čeprav jaz jutro pole in plan za danes.
In odvide pritisk. Ok, ni zdaj danes je frajdan. In plan za danes. Pomovadi sem jaz pač nista v družini, kaj naredim plan, kaj bomo delali. Pač tako. Ja. Ne, to za partnerja pa je res fajn, da tako, da se vzamemo cajte za druzhano, sami. Ja, pa ko si rekla, ne, se pravi, ti se ja nekaj naučila, on te je nekaj naučil, se pravi, da tudi se mi zdi pomembno, dobro, jaz nisem v teki situaciji, ima, da imaš take apartne, kar raste s tabo, oziroma imaš želju, da po neki osebnostni rasti, če si ti v temu, ne, zdaj, če nisi, okej, ne, se mi zdi pa to tudi, pomembno. Če mogoče v biznisu niso iste želje ali pa dve različne karierni poti, pa vsaj družinsko neko, ne vem, da imamo nek isti cilj, zdaj bomo, ne vem, ali se preselili, ali bi zdaj nek projekt doma, bomo menjali spalnico, kaj si ti želiš, neke take skupne pač stvari, ki jih delaš skupaj, ki se pohovarjaš o njih, to se mi zdi tudi, da te nekako poveže, ne vem. Ta pač, če nimaš lih za karjera, ki spravi, da ne delava skupaj neke stvari, pa te projekti skupni doma, to me to deja. Pomeni dosti, no. 6.15, tudi tebe ne obremenujem več, ko bo počas večerja, oziroma večerja že šla. Ja, deno se malo drugače. Ja. Dobro. Tako, evo, zdaj še zaključno vprašanje za vsakega hosta, ki sem ti jih pošljal naprej. Spravi, kaj za te pomeni dobro počutje in trije na sveti za več dobra počutja? Zame je dobro počutje, mogoče, preko, ker sem povedala med pogovorom, tudi, da sem dobro počutim, da sem nasmejana, da sem vesela, ker kadar sem preobremenjena vsem, se pozna na mojem zdravju, nimam časa za to, da grem na trening, je preveč vseha, se pravi tudi, da sem sproščena, da je vse v pravem ravnovesju in delo in doma in čas zase. To, no. Zdaj, kako na sveti za... Tri je na sveti za več dobra počutja. Rutina, da si daš neko rutino, se pravi, da se tistega držiš. Ma ni treba vse naenkrat, vse v enem dnevu, počasi. Ena stvar, danes, čez dva meseca moče kaj novega. In pa to, da si vzameš čas za počitek, za to, da se regeneriraš, da ne pretiravaš s treningi, ali pa mogoče, da ne pretiravaš tem kaučem in jokanjem, kako nimaš cajta. Se pravi, dobiti nek pravi ritem. No? In tretje, tretje je tako splošno, predvsem prehrana. Ne? Se mi zdi, da mogoče sam pri sebi pogledaš, kaj ti več manjka, ali ti več manjka kuhanja doma, ali ti manjka več zdrave hrane v tvojem. Se pravi, da pogledaš malo, kaj ješ. Ker tu je velik del, se mi zdi. Ja, hrana se mi zdi nek temelj, nekaj se pole hradi na vsemu. Če povzameš itak počitek, hrana in gibanje. Ja, spanje to. In to. Tako, ja. Ok, super. Evo, Anja, najlepša hvala, ker sem zela cajt, vem, da je malo iz tvojega ritma. Ma, nečko, se je vsak dan kašla taka izveni ritma. No. Upam, da te bo to malo napulno, ne, da... Tako. Važno, da se pole vrnemo v ritem. Tako. Evo, najlepša hvala še enkrat. Jaz bom v opis podcasta dal tvoje povezave do Instagrama, pa tudi do YouTube-a, če bo hotel kdo pogledati, kaj je stare video. Video za nazaj. In če ne, spremljite Anjo na Robinu, ne? Ja. Radio Robin. Od 6 do 10 zjutro. Tako, ko se vozite v službo, da ne pešte pogledati, malo se posmejati. Tako. Tam ne govorimo, da ste od zdravja, ma vseeno, je zdravo se tudi smejen. Ja, zdravje, smeh je pol zdravja. Ja, tako je. Ok. Evo, super. Hvala. Ja, le hvala še enkrat tebi. Upam, da bi mi bilo zanimivo, da ste spoznali Anjo malo boljše in se vidimo v naslednjih epizodah. Ciao, ciao. Ciao.